pravzaprav smo si rezultatsko želeli biti uspešni v prvem krogu, ker nismo vedeli, kaj pravzaprav pomenijo tiste naše igre v pripravljalnem obdobju. Vedeli smo, da je Aluminij zelo zahteven nasprotnik in mislim, da smo kvalitetno, konkretno odigrali in tudi zasluženo zmagali. Vesel sem, ker je nekaj več gledalcev prišlo kot ponavadi, da nismo danes pokazali nekega medlega obraza. Tekma bi šla lahko tudi v kakšno drugo smer, Aluminij je imel neke situacije, kjer bi se lahko tekma obrnila, ampak mislim, da ni nekih večjih zamer. Pri fantih odgarali so, tako da si želimo čim večkrat podoben obraz pokazati tudi na naslednjih tekmah.